In vsi, ki imate malo sreče, veliko volje in ne nazadnje, ja, takole telefone blizu vas, pa boste seveda poslali pravi odgovor danes na našo telefonsko linijo 3040, in sicer vprašanje se glasi: kdo goduje na današnji dan? Kdo goduje na 31.12.? Če menite, da je to sveti Nikolaus, boste poslali kodo ODG presledek A, če menite, da je to sveti Nikolaus. Če pa menite, da je to naš Silvester, pa boste poslali kodo ODG presledek B. Če pošljete torej kodo B, pomeni, da ste odgovarjali za Silvestra. Če menite, da na 31.12. goduje Silvester, pošljete torej kodo ODG presledek B. Ja, in nekoga izmed vas bomo poklicali v prihajajočih dneh, torej v dneh novega leta. Kdo bo tisti, ki bo domov prejel nov odličen skuter Speedy 50, pa bomo seveda videli v naslednjih dneh. Ko se takole sprašujemo, kje je naša punca bila skozi vso noč, pa nam bo sedaj povedala in zaupala skupina Latino oziroma njihov član. Pozdravite jih, tukaj so skupina Latino! Gdje si bila prošlu noć? Hajde slaži dobro, pa će ljutnja proć. Pitaj Boga gdje si bila do sada? Hej, da li si noćas išla do kraja? Mene ti nisi, o druge cure, najviše voliš miris avanture, a ja sam spreman. Boga, gdje si bila? S kim si dočekala dan? U moju sobu noćas nije htio san. Pitaj Boga, gdje si bila? S kojom novom ljubavi? Da li tvoje srce ikad zapamti? Mene ti nisi, ko druge cure, najviše voliš miris avanture.
mi smo ugasiti svjetlo i biti svoji kad nas noć mami. Ti si odmor na dugom putu, vjetar što me goni na lutanja, vjetar što me goni. I možda nikad nisam htio ovako kao noćas da ti poželim najljepšu lagu noć. Divno je biti nekome nešto, divno je biti tebi sve. Ljubomorno čuvam ove nježne sate da me uvijek prate dok nisam tu. Divno je biti nekome nešto, divno je biti tebi sve. Ljubomorno čuvam ove nježne sate da me uvijek prate dok nisam tu. Svijetu, ja se ne bojim. Ti si odmor na dugom putu, vjetar što me goni na lutanja, vjetar što me goni. I možda nikad nisam htio ovako kao noćas da ti poželim najljepšu laku noć. Divno je čuvam ove nježne sate da me uvijek prate dok nisam tu. Divno je biti nekome nešto, divno je biti tebi sve. Ljubomorno čuvam ove nježne sate da me uvijek prate dok nisam tu. Divno je biti nekome nešto, divno je biti tebi sve. Ljubomorno čuvam ove nježne sate da me uvijek prate dok nisam tu. Divno je spomnite tiste pesmi Povej mi Marina, zakaj umikaš pogled. Ja, to pesem je na novo preoblikoval Denis Poštrak in danes ga gostimo tudi v naši oddaji. Tudi danes bo predstavil to pesem, ja, v starem letu 2009. Zakorakali bomo počasi v novo leto in verjamem, da vam tudi ta skladba ustreza. Izbrali smo jo za najboljšo skladbo leta 2009. Tukaj je Denis Poštrak. Videla si, da skrivaj sem te ljubil, videla si, za
Skupaj zarasla med bloki predmestju, skupaj odkrivala svet. Skupaj iskala življenjsko svat cesto po vseh zaprašenih poteh. Videla si, da skrivaj sem te ljubil, videla si za vse to. Z leti otroškimi sem te izgubil, ko rekla si več me ne bo. Povej mi, Marina, zakaj ne poznaš me več? Povej, Marina, zakaj umikaš pogled? Medino moje in tvoje mladosti, povej mi, zakaj? Povej mi, Marina, zakaj ne poznaš me več? Povej, Marina, zakaj umikaš pogled? Medino moje in tvoje mladosti, povej mi, zakaj? Anita Kralj se je odločila, da bo tudi zapela kakšno pesem v hrvaščini in ne boste prijeli, celo na festivalu na Hrvaškem je bila med tistimi največjimi favoriti. Danes jo lahko vidimo in slišimo na našem odru. Pozdravite jo še enkrat z velikim aplauzom, tukaj je Anita Kralj.
bliže k tebi vodi sam. Ponovila sva potep, prav poseben si magnet. S tabo znova spet in spet upopolnite mi. Veter ti lovim laseh, ti užigaš iskrice v očeh. Vedno znova skrivaj, te pripeljem spet nazaj. Brez besed, dlan si dala v mojo dlan, brez strahu odpeljala sva se. Si pustila sledi do njih druge oči, nikdar ne najdejo poti. Veter se ti ujel je v lase, ogen tlel v tvoji proči je oči. Vsak tvoj dih nov navdih, skozi zrak moj korak bliže k tebi vodi vsak. Veter se ti ujel je v lase, ogen tlel v tvoji proči je oči. Mano pa še ena res legenda slovenske zabavne glasbe. Tukaj je Mili. Mili, pozdravljena v moji družbi. Lep pozdrav. Kako se počutiš sedaj v tvoji družbi? Vedno, vedno v redu. Hvala lepa. Tudi jaz o tvoji moram priznati. Danes se zgledaš naravno čudovito. Kdo skrbi za tvoj styling, za tvoj videz? To kar sama ali ti kdo pomaga? No, za pričesko skrbi moja prijateljica Irena Cebe. Za obleke, kakorkoli, moja, moja sestra mi šiva obleke. To je posebej popestrila naša znana modna oblikovalka Sanja Veličković iz Ptuja. Tako da je različno v bistvu, kako in kam grem, odvisno od priložnosti. Moram te poprašati, vidno se sicer tikamo, to moramo povedati, gledam, da se poznamo že kar nekaj tako, časa. Tako. Skladbe tvoje, ki nastajajo pod tvojim peresom, pod peresom tvojega moža in seveda vseh ostalih, ki sodelujejo pri ustvarjanju teh odličnih in velikih hitov. Kako dejansko se spoprimeš s tem, da napišeš takšen hit, kot je na primer Vzemi se, ki ga med drugim poznajo širom po Evropi, med v Avstriji, Švici, Nemčiji in, in podobno? Ne? No, naj povem, da v bistvu jaz, ko delam glasbo, pesem, nisem obremenjena s tem, kako se bo prijela ali bo komu všeč. Kaj ti je precej izkušen recept, če jo začutim jaz in tako odpojem, tudi bojo začutili ljudje. In verjamem, da tisto, kar daš iz svoje duše, iz svojega srca, da tudi priroma na tista mesta, kamor je to potrebno, k tistim ljudem, ki si to želijo in ki to iščejo. Tako je. In tvoje skladbe, tvoje pesmi to zagotovo nudijo. Med drugim si izdala tudi svojo zgoščenko. Tretjo po vrsti, tako. Prihajam domov z naslovom. Na njej se nahaja 18 pesmi. In nekako bom povedala, da sodeč po reakcijah ljudi in sama tudi, mislim, da je do zdaj ta moja najboljša zgoščenka. In mislim, da tudi lahko kupimo, tako pri seveda, tebi lahko naročimo. Naročijo ja na spletni strani www.mili-pomišljaj-muzic.com ja. Ali pa seveda na številko 031-388-252. 388-252 je torej tista telefonska številka, kjer lahko naročijo tvoje skladbe. Verjamem, da bojo z veseljem poslušali, kaj ti... Tako, nekaj hrvaških, nekaj slovenskih, veliko duetov z Džomaračić Makijem, Zlatkom Dobričem, s cigansko skupino, s Tinčekom. V glavnem je kar nekaj lepih, zanimivih melodij. Vemo, da si nastopala po Nemčiji, po tujini, po sod... Švici, Franciji, tako je, ja. Kako je dejansko stati doma, na domačih odrih, na slovenskih odrih,
na hrvaških odrih, pa v tujini. Ja, moram povedati, da sem ja v tujini v bistvu nisem samo pela za naše zdomce, za naše ljudi, ampak za Nemce, za Švicarje, za Francoze. Je različna publika na nek način. Recimo, moram povedati, da tukaj v Sloveniji je res čudovita publika. Na Hrvaškem je malce zahtevnejša, kar traja en čas, da jih da ti zaupajo. Tu pa Slovenija je bolj zvesta publika. Tako da je razlika v tujini, pa je tako, tam se radi zabavajo tudi in v glavnem mislim, da če delaš to dolgo časa, da ne glede tega, kje se nahajaš, da je fajn, da opraviš dobro svoje delo in takrat bo seveda publika zelo zadovoljna. In seveda, da svoje delo opraviš za srcem, kot ga ti, a ne? Tako je. Odlično. Ja, verjamem, da boste seveda uživali tudi ob skladbah, ki bo jih zapela danes Mili. In kaj druge reči, kot da naš oder prepustimo tistim, ki to res najbolje obvladajo. Oči svoje skriva, misliš, da ne vem, nekaj te spreminja, saj dobro te poznam. Kam vas vodijo poti, kam vas vodi življenje, to vam bo sedaj zaupal Peter Janoš v skladbi Rimska cesta. Na, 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 na. Whoa, yeah. Na, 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 na.
prideš na plan. Muza prepovedana, tiha želja vsakega, praviš, da sledim ti na. Ja, tako, spoštovane gledalke in cenjeni gledalci, naše skupne druženje se počasi približuje samemu koncu. In kaj drugega reči, kot da na naš oder sedaj povabimo res legendo Eurosonga, Eurovizije in tudi našo legendo. Pozdravite ga, tukaj je Daniel Popovič. Od sna previše blag, bačen do dna, nisam ti drag. Na granici ludila, ti si me osudila, kao da za tebe ja ne postavim. Da ne
sam krv, bila si mač. Srce od sna, daleki plač. U predvorju nemira, nek me nitko ne dira. Kao da ne od karata. Ne raste cvijet iz batane. Sad život je pustinja, u srcu sirotinja. Kao da ne ja, tako, slišali smo res odlično pesem, sedaj pa v moji družbi že pozdravljam legendo, če temu lahko rečemo tako. Daniel Popovič, pozdravljeni. Ja, pozdravljeni tudi. Sedaj je Silvestrovo, danes ga praznujete tukaj v naši družbi. Kako se počutite, kako nekako gledate na preteklosti, na pretekla praznovanja in na tista leta, ko ste še peli tisto zmagovito Džuli, a ne? Ja, v resnici se imam zelo fajn, mislim tako, vsako leto praznujem seveda Božič pa sve novogodišnje praznike, tako da vsako leto seveda kot vsi ostali, ne. Tako da nič posebnega, navajeni smo na to vsi skupaj, to so takšni dnevi, ker lahko pride do kakšne mogoče več ljubezni v tim dnevima kot ponavadi čez celo leto, ne. Tako da to je su dani u resnici kad si sa svojom družinom, tako naprej, in sa svojim otrocima, tako da su lepi dani, ne, se lahko povem. Rad vas je vprašal, glede na to, da ste okusili tisto res veličino velikih odrov, kot je naprimer Oder Eurosonga, kakšni so občutki biti na takšnem odru, nastopati pred toliko publike in biti na nek način takšna zvezda, kot ste vi. Je se s tem vsakodnevno morda težko spoprijeti ali enostavno vzamete to za vzakup? Ja, poslušaj, Beno, odpovim. Prej tega, prej Eurosonga, to je bilo 13. leta u Minhenu, u Nemčiji, dakle, do 3.80. leta sam nastupao redno u Sovjetskoj zvezi. I na većem, mnogo većem odru u Moskvi, ne vem, Leningradu tada, danas St. Petersburgu, od Kijeva, Harkova, Vladivostoka, ne vem. Tako da sam najveć iskušen imao res u Sovjetskoj zvezi. Tako da mi je to zelo bilo pomembno u mojoj karijeri da sam tu kilometrinu pre tega stekao, ne vem kako se ta kaže beseda u slovenščini, u Sovjetskoj zvezi, tako da sam pripravljen bio na jedan takav odar kot je Eurosong. Sve da Eurosong je pomemban bio za me kod jedna osebna iskaznica da nekaj
da nekaj vredim, ne, in da je to kao neki vrhunc moje karijere, no ja se ne dam, pa se stalno nadam i upam da bi mogoće še kaj naredio, pa bom vidio, ne. Seveda da mi je to osebna iskaznica Đuli i da se zelo ponosan na to kaj sam naredio taj komad. Imao sam še drugih komadov, ne vem, Madaja Buci, Levisice, tu su me ukradili u resnici ena i 90. leta kad je začela vojna na Hrvaškom, pa tudi u bivšoj Jugoslaviji. Tako da nisam imao preveć sreće kot tudi i ostaline. Povejte mi, okusili ste tudi resničnosti šov, ne? Bili ste v kmetiji, ja. Tam ste pokazali svoj pravi obraz. Ne? Bilo je res lepo vas videti in spremljati, da ste bili tako nekako vezni člen, ko ste povezovali tiste slabe strani, pa tiste dobre strani kmetije. Ja, sem bil takšen kmet, ne, kakšen bi bil v resnici, v resničnem življenju, če bi bil res na kmetiji, nič ne bi več rabio tri krompira na dan, samo da imam mir i da me nikdo ne, da se nikdo ne krega, tako da ne pride do takšne prepira pa intriga i tako naprej. Ti člani koji su zganjali takšen, recimo, no, mogu reći prepir, te člane smo takoj hoteli vrgnuti van i to nam je ratalo u Sakić. Ne, tako da mir potrebujemo tako na splošno i življenju. In tudi na kmetiji u takšnom jednom zaprtom okolju potrebujete dobre ljudje s kojima se mate radi ili rada ili radne. Tako da se lahko pogovarjaš, da si poješ, eventualno si pričaš kakšne vice i tako naprej, ne da se kregaš pa tako naprej. Tako da je to jedna iskušnja za me, nič posebnega, takšen sam u resničnom življenju. No, ne gre mi za rukom da mam mir, to je res, ne. No, moguće bom jednog dneva to meo, ne, tudi na kakšne kmetije, ne. No, za danes lahko povem to, da je ta iskušnja na kmetiji bila zelo prijetna, ne, jedna iskušnja in verjamem tudi, da i drugi člani imamo se po kmetiji se zelo fajn in se družimo in se imamo radi in to je super. To je pomembno da smo ostali prijatelji, Goran je razdelio dinar, ne, kaj je zelo lepo, ja sam pričakoval da bom to naredio in vem da je človek beseda in svakamo čast. Res. Super. In ko smo ravno pri kmetiji in pri glasbi, smo imeli priložnost in čas slišati tudi vašega sina, sta zapela v dueto takrat. Ja, moj sin poje tudi, on ima 24 let in on poje, tako, se trudi, ne. In mislim, da mu to več kot odlično tudi uspeva. Ja, za pravi mentor je, mislim, da to pa, gre najbolje. Ne? Ja, kot mentor nisem, ne, preveč ne moram biti objektivan, jer on moj sin, ali sam mu povedao da brez vaje nič ne gre, da 95% je samo delo, nič drugega. Ne. Tako, in seveda tudi kot mlad sin Danijela Popoviča bomo tudi sedaj na našem odru videli in slišali odličnega pevca, ki je bil tako na narečni popevki, kot tudi na slovenski popevki. Pozdravite ga, tukaj je Gašper Rifel. Kaj čutim, tudi ko močim, a svojo srečo smetlovim. Ko se tvoj ljubim, skrijem ti šepet in šepetaš ga spet in spet. Ti veš, da moja misel išče pot besed, ko svoj ljubi rišeš na in svet. Šo pišeš brez sramu, vedno ko želim te si tu. In še pretvarjam se, da nepomembno je, kar med nama govori. A pusti čas v čas, naj dozori vse besede, ki jih še ni v ljubezen. Ti veš, svoboda je moj opoj, pusti naj borim se sam seboj. Ko si počešom, skuštrano srce, najdem.
ga u sebi, tvoje je. Ti vješ da moja misel išće pod besed, gospoljubi rišeš na in svet. Oh, oh, oh. Na moju dušo pišeš bresramu, vidno ko želim te si tu. In še pretvarjam se, da nepomembno je, kaj med nama govori. A pusti čas u čas, naj dozori vse besede, ki jih še ni u ljubezen. Moja misel išče pod besed, poljubi rišeš na in svet. Na mojo dušo pišeš brez ramu, vidno ko želim te si tu. In še imel sem rad Angela, bo pel Peter Janoš. Reči, što želiš da bude, samo kaži, ja ću biti sve. Biću i junak i ratnik, svoj život da.
Ja, v moji družbi pa že Peter Janoš. Peter, en lep pozdrav v Silvestrovem dnem, če tako lahko rečem. Lep pozdrav tebi in lep pozdrav seveda vsem gledalcem danes tukaj na Silvestrovo. Prav vsi se imamo lepo, ne? Ja, odlično, uživamo, ne na zadnje, uživaš tudi sam. Povej mi, si danes morda zapel kakšno skladbo, ki ti je bila najbolj pri srcu, ali te dve skladbi, ki si danes zapel, ne sodita med Meni je vsaka moja skladba pri srcu, ki sem kdajkoli posnel, tudi Volijo sem Anđela, dejansko po dolgem času, spet tukaj ravno na tvoji oddaji, tukaj na tej televiziji. Namreč ta pesem mi je podarila, to pesem mi je podarila Antonija Šola pred, ne vem, mislim, da 3 leti že in je bila celo prva na različnih teh hrvaških lestvicah, ki so različne radijske postaje v Sloveniji delale. Sem jaz bil prvi med Hrvati in takrat sem bil zelo ponosen na to. Pa se mi zdaj fajn ratalo. Odlično, zagotovo. Tako ritem pravšnica te dni. In povej mi, kako boš preživel nov dan v novem letu. Danes se bomo poslovili od njega. In kakšni so plani za leto 2010? Ja, najprej seveda treba naspat, ne. Jaz mislim, da bom prvi dan v novem letu vsaj pol dneva prespal. Načrto je popolno, ne. Imam svojo šolo petja, moram to sezono izpeljati do konca z različnimi produkcijami, z različnimi projekti. Pa seveda, kakšen novi glasbeni projekt bo že ogledal luč sveta. Namreč mislim, da je že čas, da že dolgo nekaj novega nisem naredil. Ta pesem iz Melodij morja in sonca Rimska cesta je že tudi nekaj časa stara. Tako da bo nekaj novega zdaj, hitro v januarju. Ne? No, tudi mi upamo, da zagotovo se kaj novega najde na naših, ja, na naših odrih. In še eno vprašanje vam za te, kaj želiš vsem našim gledalcem za tisto novo leto? Ja, za novo leto jaz mislim, da glede na to, da vsi delajo takšno paniko s temi različnimi boleznimi, ki zdaj krožijo okoli, predvsem, da bojo zdravi vsi, ne? Torej zdravja, uspehov, denarja. Ja, to zdravim. Jaz bom rekel predvsem zdravja, tisto recesija, jaz upam, da bo počasi mineva, ne, pa da bojo res ljudje imeli kaj več v denarnicah v tem letu 2010, ampak predvsem prvo zdravje, ker tega se pa ne da, lahko imaš ne vem koliko denarja, pa se tega z denarjem ne da kupiti. Ne. Točno tako. Ja, kaj drugega reči, kot seveda, da si želimo tisto, kar si res nosimo v srcu in ne nazadnje, da se nam tudi vse naše skrite želje izpolnijo. Peter, vidimo se tudi kasneje, ko bomo takole dočakali novo leto in tudi po naši oddaji se bomo takole skupaj družili. Hvala ti za pogovor, mi pa nadaljujemo s programom naprej. Ne bomo še rekli adio, kajti še nekaj minut nas čaka do konca našega druženja in še nekaj minut je do konca leta 2009. Daniel Popovič in adio in hvala! Come
se od riječi. Skoda se zvijezda sa neba spustila meni na dlan. Znao sam samo o njoj da zove se Ja, tako, počasi bomo nastopili v nov dan, v leto 2010. In kaj drugega reči, kot da se v imenu vseh današnjih nastopajočih od vas poslovimo. In srečno 2010! Thank you.
raspletela, ptica je proti zvezdi zletela. Kaže poti, njoj kaže.